Dela so izvedli v dveh fazah. In nekako ocenjujemo, preko 700 tisoč je bilo vloženega denarja direktno v gradno, vse ostalo pa seveda za nadzore, projekte in to, tako da ocenjujemo, da približno 800 tisoč evrov je nekje denarja vloženega v to, vendar je tudi lepo videti in bo za nas in pa tudi za naslednje rodove. V zadnjem obdobju v občini urejajo tudi poslovilne objekte. V okviru občinskega praznovanja so namenu predali poslovilno vežico v Šmihelu. Tudi ta naložba je bila približno 150 tisoč evrov, ravno tako pa bo tudi v Velikem Lipiku, pa bo nekje jeseni proti zimi tudi tista narejena. Objekt v Šmihelu se lepo uklaplja v tamkajšnje okolje, njegovega odprtja pa se je udeležilo tudi veliko število domačinov.